Šabana, man nova torbica. Je kakva grafika. Nova kolekcija. Paša ti. Da, kako boš pa nosa? Pa čuje. Lahko tako nosiš, ne ful priročno. Ja, kako boš pa? Lahko ako Sandra nosimo. Pa eno, čivavi to note. Vreme je tako aprilsko. Obala, suh. Neč niso, niso se nič mokre. Ne. Ne, da jih bomo še kar pustili zunaj malo. Piraš tudi mamo. Smo v... Moram imeti vendo, bolj še grafikom. Bila smo v trgovini, v New Yorker sem šla, sem si kupila neke stvari, pa vam bom pokazala, ko jutri gremo na šiht, pa v spinu smo bila, tako da pogledamo, kaj smo kupili. Tole sem si kupila za koleno, ker imam ful težave z kolenom, pa sem stavila trak kupila, sicer to vem, da ni pametno ful preveč nositi, ker si pač malo leniš mišico, ampak za oporo, če me bo kaj bolel. Motovilec, ker solato jemo non-stop. Pa v Eurospinu kupujemo tete male hranovke. Tale paketek je 39 centov, pa jih imamo pol za zajtrk. Tole, piščančjo salamo kupimo tudi vedno v spinu, pa cigarete, to pa tanko moje. Prvi outfit so tele zelene take hlače, pa bela srajca, navadna, New Yorker. 14,99 pa 12,99. Ful je kjutka, taka malo bolj raztegljiva. Ne da se mi iti hlač preoblačiti, ampak to bi jaz takle nosila džins hlače. Takle, da imamo tukaj vzadi malo čez, pa tukaj tak. To je tudi New Yorker. Takle kot malo kao, puli sem ni puli. Šampon od Eucerina nismo bili. Nekaj ni bilo najboljših rezultatov, tako da imamo zdaj drugega. Tako da zdaj pa uporabljam tega, ne? Sicer tukaj pravi po 4 tednih, tako da ne bom prehitevala, ampak mislim, da bo vseeno treba iti k zdravniku. Črna okoli oči pa nič. Sišče je boljše, ok, zarezo so še mokri, vam pa še pokažem, ko so suhi, je boljše, bomo videli, kak bo, v vsakem primeru, če pa to po 2 tednih se čist ne spera ven, ker se to so taki pač taki leflekeci kraste, pa tam je največ prehlaja, ni tist, da bi imela čist tako normalno po glavi prehlaj. Zdaj pa gremo pripraviti business bag. Nove majčke, srajčke sem pa umila na roke, glih toliko preprala, ker to vsi tam prijemajo, predn prije do nas, pa je vse vsrano. Tako izboljšamo grafiko. 3, 2, 1. Kjena grafika, tako si kjena. Nekaj, gremo sestavljati business bag, jaz pa tole raztrgal tako zadnji pjec. Namala sem si tole torbico. Iz tega razloga, ker je ful velika. Jaz sicer nisem neki tip za take velike torbice, ampak ne da sem imeti 6 torbic. Sem gor spomenut, kak sem imela lani, ko sem imela predlani. Ko sem imela gostilino, sem imela rukzak, pa eno torbico, pa še eno torbico. No, ne ljubi se mi več, tada sem kupila eno toto veliko torbico. Ko imamo tule notri en predal, drug predal, tule na sredini lahko imamo pa ženske take stvari, da bi ne zletijo ven. V tam malem predalčku bom imela take nujne stvari, ženske stvari, vam jih kar pokažem se neče takega. Ene vem, da ful skrivajo te luške. Dve maske, osvežilec, da si pošpricamo usta. Usta, ne bala se. Boš prav? Ne. Daj no. Moj težki biznis del, primer ala odvetnica. Tale zvezek, v kjerega si bom pisala pomembne stvari, ker svoj planer bom imela notri. In pa trenutno, ko grem na ovajanje, imam še samo tole mapo. V tretjem in zadnjem predalu bom imela take osebne stvari. Deodorant, tole kao make-up torbico, ene robčke, denarno se itak opala. In pa eno vrečko, če grem v trgovino, da imam to vedno s sabo.
upam, da se navadim, ni pa iskreno tole moj stil. Človek lahko kuhno pospravlja 14 ur na dan. Presežem. Pri naše bajte sami juhe jemo. Jaz ne vem, odkud smo debeli. Na hitro, res na hitro se vam sam javljam iz službe. Danes sem drugi dan. Polko sem pa konc vam povem, kak so prvi občutki. Servus folk, danes je 1. januar, updatala vas bom malo, kaj se dogaja z mojo službo, kaj se dogaja z mojim življenjem in štartemo. Kaj se tiče mesečnega plana imam, da ne grem ta mesec nič v trgovino. To pomeni, da jem in kuham tisto, kar že imam v stanovanju. Poglejmo, kaj imamo. Se bad, umrla ne bom. V glavnem, hrano imamo tak za 100 let. Sicer mi bo zmanjkalo zelenjave, sigurno, ker sem obsedena z njo, zmanjkalo mi bo mleka, ampak ok, pač brez kave z mlekom bomo preživeli. Zmanjkalo mi bo kave, ker še imam samo tole, ampak imam še kapsule in pa kapučino, to tole tukaj. Kaj se pa tiče moje špajze, imamo tu fujtra kar dost, pač v zadih še je ful tega. Imamo što mac and cheese, pa makarone, pa zgorih makaronov, pa tule, pa pesto, pa hrenovk, pa skrinje so polne. Da definitivno ta mesec je moj plan, januar, februar, tak ful kratek, da ne grem čist nič v trgovino. Zakaj? Prvi razlog je to, da imam res polno špajzo, shrambo, stvari, milijon tega in časih kar pozabim, da bi nekaj šla narediti ali pa jesti. Pojesti tisto, zato ker non-stop kupujem nove stvari, veš, in pa si tisto kar nekaj zalaga v zadih in pozabim na to, tak da. Zdaj sem ta mesec več prisilila, da dobesedno pogledam, kaj imam, pojem, sproti si bom pisala, kaj bom mogla kupiti potem in bom bolj res šla prvega v mesecu ali pa pač začetku meseca v trgovino, kupla in je to to. Fasnga je predraga, da bi vsak teden šla po neke drobnarije, ostale stvari pa puščala, devala vsak teden po 50-70 evrov, pač ne, skrinja imam polne, mesa imam polno, že samo meso lahko jim, stari moj, jaz sem preživela. Pač res nisem obsedena za svežo zelenjavo, to bo mal problem, ampak ta mesec bom probala tak zdržati, da res pač ponucam vse, imam kislih kumarc, imam kisle solate domače, dovolj stvari imam, tako da lačna ne bom, to se ne bad. Malo bom žalostna, ker ful rada hodim v šoping za fasingo, ampak stari 100 evrov gre tako hitro, če grem 4krat na teden, 4krat na mesec, bo 100 evrov, to je 400 evrov. Stari ne, treba bo malo začeti živeti racionalno. A ja, počekaj, bom pa hodila. Ok, kaj se tiče moje nove službe, pred 14 dnevi, 3 tedni, 4 tedni. 10. prvega sem začela v novi službi. Prvo sem bila 2 tedna na uvajanju v enem drugem kraju. Zdaj sem prišla pa v svoj matičen kraj, kjer delam. Imam se ful fajn, urnik je ful dober. Tudi če delam soboto, delamo soboto samo do 3, dela 1, nas je več v kolektivu, smo 3. Tako da ne pridem vsako soboto na vrsto. To pomeni, da imam vikende. Proti tem, kar sem bila sprej navajena, vikende fraj. Moji prejšnji službi smo delali nedelje, praznike, pač se je delalo 365 dni na leto. Zdaj tega ni, praznike imamo zaprte, nedelje so zaprte. V soboto tudi, če grem v službo, delam od 8 do 3, kar je ful fajn. Zjutraj začnem ob 8. Takrat, ko sem zjutraj, te bom dala spim 2 ure del, kot sem bila prej navajena spati. Prej sem se zbujala ob 5, da sem ob 6 odprla gostilna. Zdaj se pa lahko zbudim praktično ob 7, če ne pijem doma kave, ampak jo pijem doma, ker pač tam jo ne morem. Tako da se zbudim ob 7, kar je pač ful velika razlika. Zvečer delamo maksimalno, pač se zapira ob 8, to pomeni, da sem tudi 2 ure prej doma, kar je ful razlika za mene, jaz sem bila navajena gostilniškega tempa, to se je delalo od 6 do 10, nekatere gostilne še del, ampak tukaj v mojem primeru zadnje 3 leta je bilo do 10, in je pač to ful razlika že samo v delovniku. O prvi plači se ne moram imeti, ker že nisem dobila,
Zdaj, kar se tiče plače, pri nas v Sloveniji mislim, da nekaj ful, v tem našem krogu, rangu služb, smo tu nekje z tem minimalcem plus minus 100-150 evrov. Plača sicer ni, pač se vam lahko povem, ni čisti minimalec, ni pa zdaj tisto ohohoh 2 jurja. Kdo še ima 2 jurja plače, stari? Ja, se ima folk 2 jurja plače, sem to dela dosti ur. V glavnem, ja, zaenkrat sem vam ful fajn, ta gospa, ki me je uvajala, je ful v redu, ful fajn me je naučila, res ima tak sistem pošlihtan in ful hitro osvojiš tak sistem, sploh od nekoga, ki se ful fajn uči, tega bi se je rada tukaj zahvalila, to verjetno ne bo videla ne ona, ne doben, ki jo pozna, ki ve, o čem se gre, ampak vseeno, ful faca, ful ženska, tudi zdajle, ko sem prišla pač v to svoje matičen kraj, pač ful večkrat pokliče med smeno, če kaj ne vem, ful pomaga, lepo obrazloži, doben problem. Tako da ja, vlaufala sem se fajn, se že kar fajn počutim notri, pač ni mi muka iti v službo, tako mi je bila naprimer v tisti prvi, ko smo poskušali menjati šiht, ne. Tako da ja, šiht napreduje, zdaj ta teden sem popovdne, to pomeni, da delam od 1 do 8. Malo se še moram navariti tega, da dopovdne greš prej od doma, ker je pač razlika, ampak ok, jaz sem ob pol 9 doma, stari. Tako da služba poteka fajn, dosti bom imela tudi časa, da se bom zdaj ukvarjala z vami. Začela sem nazaj snemati za TikTok, sem že bila kar pridna ta teden, tako da mi bo res ta služba pustila malo več časa. Da nimam več izgovorov, da pa ne morem, ker zdaj imam pa vikenda načeloma frajs, lahko pripravim vsebino, kakšne ideje, tako da ja, jaz sem zadovoljna. Se vidim tudi dolgoročno v tej službi, ker ne vem, nekako mi je res, takoj že v štartu mi je sedla, je delo za ljudmi, to definitivno. Tako da ja, zdaj pa nehala mahati. Tama, Sandra ima zopet prevoz na šiht. Nasti sem šla nekaj kupiti v Tedija. Zaradi okoliščin glede svojih cot nima nič sabo, ampak pustim podrobnosti. Nanem ni mogled javnost tako, kako je, čeprav čist dobro zgledam. In za proti uslugo očitno me bo peljala na šiht in zvečer pride po mene. Glej, gangster, ja kak ima roko potetovirano. Ok, tukaj bom zaključila ta video, hvala, ko ste vzeli čas in ga pogledali, mi se pa zopet vidimo v nedeljo v novem vlogiču. Čau!